ni bilo težav glede podlage. Tina, najlepša hvala in pa še veliko uspeha naprej v karieri, da vas vidimo tudi kmalu v finalni vožnji. Hvala. Danes imamo dovolj časa, da bomo videli še dve slovenski smučarki v neposrednem prenosu, torej tudi zaradi tega je tekma v Mariboru nekaj posebnega. Oh,